Med 10 kandidati za župana Hrastniške občine je tudi moje ime. Sem Vojka Povšek Hrastnik, univerzitetna diplomirana organizatorka, vdovska upokojenka, bivša Titova štipendistka in članica stranke Desus. Kandidiram za Hrastniško županjo strani svoje stranke. Moje izkušnje v politiki že imajo kilometrino, prav tako tudi delo, ki sem ga upravljala v gospodarstvu in javnem sektorju. Več kot 20 let sem delala v novinarstvu. Nato v službi odnosov z javnostjo in preden sem šla na čakanje, sem upravljala delo vodje projektov v invalidskem podjetju Sinet Hrastnik. V Desusu sem bila tudi članica sveta stranke. Vrnimo ljudem dostojanstvo je naše predvolilno geslo. Meni osebno. Zveni zelo blizu, blizu srcu in duši. Kaj vse so naredili naši dedje in babice? In kaj je ostalo od njihovih življev naši in bodočim generacijam v Zasavju in v Hrastniku? Bore malo. Tovarne so šle v stečaj, delavci na cesto. Ostale so družine z otroki, mladi, ki nimajo in ne vidijo perspektive in se vsakodnevno vozijo na delo v druge kraje ali pa žal zapuščajo Hrastniško dolino. Bomo res postali spalno naselje, mesto starejših in depresivnih ljudi? Ne, tega si zagotovo ne zaslužimo. Postaviti je treba nove temelje, pripeljati investitorje in odpreti delovna mesta gospodarskim panogam. Odpreti vrata mladim, mladim podjetnikom. Saj v Hrastniku nimamo več rokodelcev in tistih, ki bi znali narediti oblačila, čevlje, popraviti ure, vodovodne cevi, morda plesti in mikati volno, prekriti streho, izdelati pohištvo. Dovolj pa imamo praznih poslovnih prostorov. Zelena delovna mesta so priložnost za mlade. Vrniti in ohraniti moramo zemljo in kmetije, urediti vrtičkarstvo, poskrbeti za doma pridelano hrano. Energetska sanacija stavb, koriščenje obnovljivih virov, gradnja hidrocentral na srednji Savi in obstoj termoelektrarne so naše prednosti, ki jih moramo izkoristiti za nadaljnji razvoj. Skratka, energetika v Zasavju da. V Ničnem imamo deponijo za odlaganje odpadkov. Skozi naselje Marno vsakodnevno pelje veliko tovornjakov. In prav bi bilo, da bi ta krajevna skupnost dobila več denarja za obnovitev in razvoj celotnega področja. V lokalni skupnosti, v krajevni skupnosti, predvsem na Dolu, je bogata društvena dejavnost. To je potrebno primerno finančno nadgraditi in ji omogočiti nadaljni razvoj, ob vključevanju mladih in ji zagotoviti tudi primerne, brezplačne prostore. Enako velja tudi za druge nevladne organizacije v občini. V naši stranki Desus računamo na ustanovitev medgeneracijskega središča za starejše. Študentom in upokojencem bi uredili brezplačne prevoze z mini avtobusi, povečali število prog po naseljih in vozne rede prilagodili strukturi občanov. Mlade moramo vključiti v delo, v prostovoljstvo, v politično življenje, jih upeljati v lokalno samoupravo in poiskati in dati delo v matični občini. Dela je dovolj, ampak potrebno je zanj poprijeti. Vsak se boji krampa, lopate, metle, smetnjakov. Rajši so mlajši za računalnikom. Skupaj z nami, ki imamo izkušnje, ki smo modrejši. Lahko smo mladim vzor, da z roko v roki stopimo skupaj in naredimo nekaj več za naš boljši Hrastnik. V Hrastniku imamo 2 športni dvorani, imamo 2 godbi, imamo kup glasbenih skupin mladih, športnih društev, kulturnih sekcij. Skratka, dovolj za zabavo in promocijo. A ne znamo in ne zmoremo tržiti teh deležnikov.
Večji podarek bi mogli nameniti ohranjanju kulturne in industrijske dediščine. Pospešiti razvoj kmečkega turizma, sejemske ponudbe, izkoristili bi lahko naše planinske postojanke in izobrazili na podeželju lokalne vodiče. Žal. Poznam primer, ko je na Brnici 88-letna ženska brez pitne vode. Zanjo se na Kalu borijo že 20 let. Veliko cest je še posutih z gramozom. Brežine potokov so neurejene in potrebne sanacije. Manjka trgovska ponudba, konkretno na Dolu, tam, kjer živim, ni na banke, pošta dela v neprikladnem delovnem času, prav tako zdravstvena ambulanta in lekarna. Bencinska črpalka stoji na meji trboveljske občine. Kraj, kot je Dol, s 500-letno zgodovino je šel nazaj za 50 let. Boljše bi lahko bila urejena cestna infrastruktura, javna razsvetljava, naprimer področje Brnica-Kolg, urejeni ležeči policaji za prehod pešcev. V občini nimamo kilometra kolesarske steze, niti enega semaforiziranega križišča. Na pokopališču bi glede na socialni položaj ljudi lahko uredili travnik žalosti. In še bi lahko naštevala in naštevala zadeve, ki žal bodajo oči. Res so povezane z denarjem. Zato pa imamo lahko javno in zasebno partnerstvo. In tudi z evropskimi sredstvi bi se sofinancirala marsikatera potreba in pravilno zastavljena naloga. Sama sem delala na javnih razpisih in stvari dobro poznam. Od ustanovljenega mladinskega centra in Krca pričakujem več aktivnosti in prevzemanja nalog za širšo lokalno skupnost. Odgovornim ljudem v lokalni upravi manjka Demingov krog. Tega, če bom izvoljena, bi uvedla v delovno prakso. Načrtuj, izvedi, preveri in ukrepaj. In za tako majhno število prebivalcev, tudi manjšo občinsko upravo. Zauzemala bi se, da bi bile seje občinskega sveta odprte. Omogočen televizijski prenos oziroma snemanje in na tak način bi bili občani seznanjeni z delom občinske uprave, z delom svetnikov in lahko bi vedeli, kaj se v občini dogaja. Tudi redne tiskovne konference z novinarji bi uvedla v župansko prakso, pa tudi odprta županova vrata za vse občane. Prizadevala bi si pa predvsem za skrajšanje upravnih postopkov. Več pozornosti potrebujejo vodstva v vseh 10 krajevnih skupnosti. Potrebujejo tesnejše sodelovanje z lokalno oblastjo in policentrični razvoj komune je nujnost. Modrost, učenost, delavnost so odlike za prihodnost, je moje in naše predvolilno geslo. Na tokratnih lokalnih volitvah imamo v Hrastniku 9 kandidatov in moja malenkost. Če se boste odločili in volili žensko, obkrožite 6. Pod to številko je moje ime. Hvala vam.